Višek, star sem 20 let, prihajam iz Izlak, iz Zasavja in igram na poziciji veznega igralca. Takrat sem dobil klic od tedanjega trenerja Neneda Toševskega. To je bilo pri selekciji U13, U12. Kot vsak mlad igralec sem si že takrat želel v Domžale, kajti tedaj je že domžalska šola veljala za eno izmed najboljših v Sloveniji. In mislim, da je bila to odlična rešitev, odličen korak naprej. Akademija je bila res en zelo lep spomin na v bistvu tedanje obdobje, otroštvo, če lahko še temu rečem. Tam sem spoznal veliko novih prijateljev, soigralcev, veliko smo se družili. Akademija je odlično povezana s šolo, takrat sem obiskoval gimnazijo in vse imaš na roku, na dosegu. Prehrano, takrat smo še jedli v parku, treningi, Mercator, tako da je res vse super urejeno. V tem času so seveda najlepši trenutki, vsaka tekma, ki smo dobili, vsake tri točke. Seveda ne smem pozabiti tudi svoj prvi gol, ki sem ga dosegal proti Mariboru v Ljudskem vrtu. Tudi vse tekme v reprezentanci, to je vedno ponos, ko oblečeš reprezentančni dres. In pa, če lahko še rečem za nazaj, mi je en zelo velik korak v moji karieri tudi igranje v mladinski lige prvakov. Takrat smo prišli zelo daleč, igrali tudi v Porto in ja, veliko dobrega. Glede na to, kakšna je bila takrat ekipa pri članih, sem tudi malo že sklepal, da bom verjetno posojen na dob. Od začetka sem mogoče bil malo skeptičen, ampak potem s časoma sem samo videl, da je to ena odlična poteza, ki sem jo naredil v svoji karieri in skazalo se za super. Seveda je težje igrati med prvoligaši, ker je več kvalitete, več tempa, taktike, vsega, ampak tudi druga liga je iz leta v leto boljša. Tam igra veliko igralcev, ki imajo že dosti minut izkušen iz prve slovenske lige. In ja, druga liga je izjemna za mlade nogometaše, da dobijo kilometrino, da dobijo minute in s tem rastejo kot igralci. Osebno se pripravljam kot na vsako tekmo skozi celo kariero. Isto sem se pripravljal v mladincih, kadetih, v dobu, tudi tukaj rad poslušam glasbo. Tako ta glasba me sprošča, naredim tudi nekaj zase pred tekmo, vedno kakšno mobilnost in takšne stvari. Ekipno pa moram reči, da je tukaj v prvi ligi veliko več podarka na sami taktiki, na samih prekinitvah in tudi kakšen dan, dva prej začnemo že s pripravo na nasprotnika kot v drugi ligi. V svoji prihodnji karieri si želim seveda igrati na čim višjem nivoju, v čim boljšem evropskem klubu. Nimam še točno določenega cilja, nimam ekipe, za katero bi se želel igrati, ampak ja upam, da bo to na čim višjem nivoju, v čim boljši ligi.